Dragi Ptujčanki, drage Ptujčanke, pogledajte, predvsem mlade Ptujčanke, pogledajte Uroša poleg mene. Gnez, v totem trenutku je pubec posta, puno leta, ja ti čestitam. Iz srce, iz ožilja in veš, kaj ti želim. Ptujčanke, naj te volijo, naj te imajo rade. Zdaj pa da širek nekaj poveda. Pogledajte do tega Uroša. V tistem tipi, ko je bija puno leten, to se je zgodilo zdaj pred 3 sekundami. Je pubec šel in je rekel, jaz sem državljansko odgovoren, jaz vem, kako mora biti. Notri je šel, pa je dal svoj glas. Nem poveda komi, da pubec zaglasa. Nem poveda to te tajne. On se ne odloči. On je svobodni človek. On je tisti, ki te v prihodnosti pijo živeja. Vsi se razmimo, vse se razmimo. Nič ne reče. Uroš, ti reči. Ja. Uroš je rekel ja, ste videli zgodovinski ja, je rekel. Nekda so govorili zgodovinske ne, Gnez pa je zgodovinski ja. Uroš, čestitam ti. Ivan Kramberger, slikajmo se, mi dva smo državnika, mi dva vodimo prihodnost Evrope. Kaj je Evropa? Pogledni, kapitalizem je... Dobar dan, gospod, pomohaj ji, pomohaj, dobar dan, gospod, pogledni, dva mladca, lepa mlada. Dobre, posneli nas so, Uroš, želim ti na tvoji življenjski poti mnogo sreče, mnogo zdravja in mnogo uspeha. Ptuj te ima rad, daj svoj glasek, naj se tvoj glasek čuje. Bodi aktiven Ptujčan, bodi tak fajn, kak si že bil 18 let. Ataka pa mamico pozdravi, adio.